Dobrodošli sad na Mutav Show, treta epizoda. Danas smo tukaj jest, Big Mutav, Lil Mutav je še tukaj. Že. Branko Vranješ, Brane Vrane, ktorkoli. In še Jaka Kordeš ali pa Kordeš, karkoli. Seveda. Ok. Malo zamudil ta epizoda, to je zato, ker se nam nada teha delati, joke. Ja. Ne, jaz vem, zakaj je razlog. Tebi bi bilo uro pa pol zdaj. Shut the fuck up, ura pa pol, ura, ubij se. Pogovarni stroj je bolj pomemben, kot pa. Res je. Shut the fuck up, ja, res je. Ja, zdaj preko začnemo na vprašanje, ama ta, kaj se povedeti, zdaj ta your minute of fame, se veš. No, Brane, ti kar pet. Jezus, jak. Zdaj, sem še rekel bil? Jaz sem rekel za vprašanje s tim Mutav, imaš kaj za povest, vprašati, karkoli. To je bil vprašanje. A ja, za kaj si ti še rekel? A jaz ti še rekel bil. A ja, oprost. Ja, bil ga. Ja, kontekst, gledali so en gif, kaj je pravzaprav cel gif Shrek movie. In pa sem jaz dregal vse v recording channel na Discordu in se je skenclal gif, kaj je streamal. Proklip kloše. Anyways, a imaš še ti ki korde za reč, da lahko štartamo? Ja, jaz imam za reč, da mene pa sponzorira Mercator. Ja, ja, Spar, Lidl, mene vsi. Eurospin. Ja, ne, pač Mercator pršut je bolj tudi Eurospina, tu ga veste. Oh, še dobro, da ni korde že tukaj. Fak, ne korde že topič. Čak malo, ko? Se ni korde že, kaj? Je, ne, je, lej. Najprej smo že mislili okay. Enkrat snemati brez Branko, ta pa smo rekli, da bi bil ter še enkrat, pa sem pretvaril, da je Branko. Anyways, ja, nismo šli skozi, zato ker bi folk prepaznal. Prvo vprašanje, klasika, najprej bomo kar Braneta, zato ker ima prva črka pa BCDB, mislim druga črka, prej je kot Jaka. A si Mutav, Brane? Ja, sem, ja. Si. Ti to? Ja. Moja okay, inspiracija še kordeš. Je Mataj. Največji bil to, kar jih boš videl. Okay. I'm not so sure about that one. To se zdaj direkt poveže. Miha Baloh. To se direkt poveže na drugo vprašanje, to je tak pričakovan odgovor, če že tukaj moraš biti muto, ne vem, zakaj to sploh sprašujemo. Ampak ja, zdaj glavno vprašanje. Ter si rekel, da se je te mutavosti nalezel od Topiča, Topič pa da se je od tebe, Branko. A si pa ti kot patient zero, a si bil ti prvi, ali si se tudi ti od koga druga nalezel? Jaz sem se od Jaka. Ja, jaz sem patient zero, dragač. Ja. Čak, ti si patient zero? Ja, zato se pa rekel, da se največji, a ne? A ja, to bi logično, ja. A to se kot, to je kot bolezen, ki se stopnjuje, da je pa zmeri bel in tisko je prvi dobo bo logično največ. Ja, drugač bi rekel, da je bolj STD, a ne? o ne! Aha, STD. Jup. Misliš sexually transmitted disease. Exactly. Ah. Sploh ne bom sprašal, kaj ja, se tega je. Ja, jaz okay. Tudi ne. Jaz bom rajš tih. Aha, okej. Okay. In kako ste dobil, kako ste sploh dobil ta mutavost? Kako se to mutal? Kordeš, ti prvi? Ja, to je genetska mutacija. Genetska mutacija. Ja, in se pravi, tudi to je foter, mama. Ja, verjetno, ne, ali, ne, ješ kva, obadva sta bila pol mutava, posta pa mene naredila, sem pa full mutava. A to je lepro za nalaž, da sta šla skupaj, da sta pa, da sta ti čest mutava, ali? Ne, čist po naključju. Okej. Okay. In, a veš, starši, odkot so dobili ta mutavost? To pa ne bi videl. Ne bi. Okej, okay, dobro. No, bomo moči dok da drugič raziskal. Gremo zdaj naprej. Oba vidva sta z Bohinja, a ne? Jo. Ja. Bi rekel. Ja. Aj, pa slučajen mutavost pogost pojav v Bohinju. Mislim, jaz sem se v iskle nalezil, ko sem se preselil tuk, da je. Ja. Jaz drugač imam lahko, drugač Bohin je znan za incest, a ne? Seveda, pa je pa mogoče zaradi tega. Aj, pa ti slovenska je Alabama. Je brekul. A ja, zato si tu hiter razširil, pa če je STD. Ja, je čudno. Yep, sweet home Bohin. Bohin. Alabama. Ne, Bohin. Ok, a pa znata pa tudi koha druzha z Bohinja, kaj mutal? Ne, za zdaj še ne.
A ni pikon. Zaenkrat še ne. Na pikon je v tisto ni mutal. A, vprost sem zamišljal. Ok. Ja, no, Kordaš, še eno vprašanje, no. Ja, ja. Kaj imaš tukrat sir? Kaj imam tukrat sir? To je podobno ja. Vprašanje. Ko sem bil jaz majhen? Oj, oj, here we go again. A še, here we go. sem drugač, nismo imeli vode, da smo bili full broke. In smo imeli idim krave prebajta, ne? In pa sem se mogel v mleko tuk cajta kopati, da je postal sir. Potem sem pa to prodajal, potem sem pa dobil dost denarja za vodo. Sem hold up, ki so pa pol krave pili. Moj kurac. Fucking retard. Vse. Za koma ta podcast, da vsake dve minute je plot twist. Ja, pravo res, ja. Hmal bo gotovil, da sem jaz najbolj mutal tukaj. Foreshadow. Ja, no, sej, en lik je bil, da boš ba je naredil svojo znamko sira, kordeš, je to res? Ja, neka ptičica je da to informacijo. To bi mogel biti private information, ne, ampak... Ja, ko, sam jebeš. Lihko, ker smo namutal v šovu, ja, ja, to pač. Lihko sem namutal v šovu, jaz to razkrizu, ker je free coverage, ne, oh. Da pejte na www.fukibeuri.com, pa dobite na vse. A je tudi zastojn. Ja, free sample, en gram. En gram. Mogoče dobiš kakšen Bosnijan kokain zraven, ampak to pa ni moj produkt. Ja, kako pa pride zraven? Ja, Ters ga not slipa. Ojoj, Ters, ojoj. Aj, tako, ko je mogoče posebnost tolga sira. Ne, to pa ne bi smel razkriti, če ne bi secret formula dovan. Ja, daj secret formula, daj, ali pa sem... Dej na mihte secret formule, pa upam, da ni kar mislim, da boš rekel. Ja, pa je verjetno je, ker mislim, da boš rekel. Pa maj po vsi ima, kaj misliš, da boš rekel. Ja. A to je skrivna formula? Ja, ja. A lahko tu ne skrivna formula? Lahko poveš, če hočeš, no. Meni vse. Ne, se je straš tega, ne bi rekel. No. Ne, ali pa kaj skrivna formula? Ali imate za sir? Ja, kdaj prijatelj? Cirka tega sred poletja nek. Aha, sred poletja. Bo pršel. In kako se imenuje pravzaprav? Znam to. Ja, fukaj me urit. Ojoj. Bohin, butavost, incest, fukaj me urit, sir, ojoj. Ni me šečkam to, re. Tak, da ja, tukaj ste slišal. Če boste šli kdaj, se viš. Pa, va. Ignor, če boste šli kdaj svoj ženo pa otroci nedeljski izlet, se ostavite na bledu na kremšnitah, pa potem še na bohinju za anal. Ja, anal pa sir. Sounds fun. Ja, a lahko nam razloviš prav postopka, kot ti narediš ta sir? Uf, taj pa, ta prvo moramo mlek dobiti, ne? To je priority. Ja. Greš v Mercator, Mercator sponsor, pa kupaš tam mleka, ne? Pa greš domu, pa tam rek zliješ po tleh. What? A ne? Po tleh ga zliješ. Sam pazi, da ne hoš rokem, ker če ne se v fuku. Ja, se slikar rekel, da po tleh zliješ. Ja, sej, na tla. Sam ne smije iti v drugo stran. Kako boš v haralki? Kajšna gravitacija ima tebi v bohinju? Ja, posluš me sam, čup! Jaz bi se sam razdokladil, pa... Daš gor pa začneš smešat. Okej. Ko je koncentracija malo boljša. To lepo vzameš, pa daš v smeti, pa greš po silu Mercator sponsor. Pa ga pa preprodaš za štirkrat te ceno, pa reči, da je bohinski sir. Sakodar, pa... Ja, jaz bi se tam zahvalil Matevžu za slikovni prikaz vsega, kar se dogaja. Ja. A ja, nisem v general, jaz, hold up. Ja, Terez je zdaj v klicu, ampak je mutan in pošila slike noter. Ja, sir, Terez, reče. Terez, prosim, pošel bohinski sir v čat. Za gluhe. Se ni posnetka, pravzaprav boš ti naredil, tako a ne, da boš. Ja, Brin. Of course. Mislim, ja. Se pravi, je isti sir kot z Mercatorja, kot pride pa secret ingredient noter. Ja, to ga pa moraš nekako posebno dati. Shot! Ej!
Velik razkrinkov. To je kot krebi peti. Ja. Aha. Ok, jaz ne vem, drugačno, gremo naprej od sira, na tem smo še predolg. A sta slišal, oziroma itak gre se slišal, to je World News. Kaj se vam zdi o tem teh novicah, da je Topić umrl zaradi korone? Ja, mislim, jaz sem ful potrt od znotraj, pa... Se slišal. Ne vem, če bom lahko kaj zdržal. Aha. To me je res prizadel. Me zanima, kaj še slika bo ter zdaj, da bo Topić, ako od korone umre. Brinka, to vidi, to šmrzat natančen te slike, iste. Ja, ja, okay. Pa ti, Kordeš? Ja, sej bil itak idiot, meni je prav vse. Oh. Ok. Idiot, holy shit. Se nam vršno. Ok, rabo ste koli prikazali. Zdaj, kaži govorimo o Topića, kaj pa če bi vsak en njegov spomin delil? En spomin, kaj ga imamo z njim. Ta epizoda je posvečena Mateju. Pač, ja. Nimamo denarja, da mu da bi plačal za pač cirku, a ne, da bo Maša plačal. Oba pač tako vrnemo. Tak, da kar začne prvi branko tu. Kaj je? Reč nekaj zanimiva, nekaj karkoli hočeš reči o Topiću. Lahko ješ zanimiva prigoda, lahko kar se ti zdelo neha, karkoli. Ja, ful lepo mi njegov Instagram account matej.topic.169. Bo ful lepe slike, pa ena slika od njega bi ful lepa. Link in description. Ja, ja. Ok, jaz še nisem bil na tem akauntu, ampak ok. Še dobro, da ne? Ojoj. Zdaj bo ful lepo, če boš, ker v njegovo dobro. Dobro, no pa zdaj Brin. Oh, taj pa težko, tuk dobro spomenem. Še kar je najboljši spomin, ki so bilo v Detroitu, ja? Ja. Takrat je bilo fajn, ful. Kordeš? Radiator ukazal. Najboljši spomin, ja mislim, po moje, takrat je fuknu strednega stolba. Aha, okej. Okay. No, ste pa šest, meni pa ful všeč takrat, kaj je pršil htelo vatp na mošona. On je v naš šol. Ja. A nisi poslušal prve epizode? Ne. Vse je nas razsmejal. Sir z bohinje nas nam prinesu. Zdaj razmišljam, da je to napaka. Jo. Ja. Da pa žirovnica si. Ok, zdaj pa eno pomembno vprašanje. Da bil smo še ena informacija. Oprosti. To je za Brankota. Zame. Ja, kdaj si posvojil ti Kordeža? Ja, mislim, on je bolj mene posvojil. Ne. Ti si Kordeža. Malo zavešal, ja. Ti si Kordeža. Ti si Kordeža, ti bod. Pojk ste ga mami pa ti zapustila, ko ste je videla, da je čist mutal. Ta slika. Anyways. Ti kar naprej, Franko. Ja, ko ste ga njegova mami pati preč odjebala, ko ste zvedla, da je on čist smutal, mi je zgledal malo preč žalosten brez familije, pa to. Ja. Tako da sem ga pač posvojil, ne? In tako sem pa tudi jaz postal mutal. Ok. In kdaj je bilo to? Vprašanje je bilo kdaj, ne zakaj? Okol 8 let nazaj. Oh! Damn. Lepo. Take zgodbe so nam res všeč. Ja, take wholesome zgodbe. Ja, by the way, Brane, ti se jih kar skom izbudil, zato tako govoriš, ne? Ja, zato tega. Zakaj si sploh padel v koma?
Kaj gre, malo hodu. Čakaj, čak malo. Čak, nisam Wait, what, jaz nisam stišao, deš enkrat. Baloh je hoto dentist, pišem. Nekaj sem naredil. Da, da se samo komo pada. A tu kar, ti lahko kar tak, pa če zamisliš, jaz bom pozel koma pado in padeš, fucking. To je pa moja umetnost, ta slika. Hvala, ders. To je vizualna reprezentacija Baloha, da je še una slika od Baloha, normalna, povečena una. No, ki okay, bom jaz pa vse, evo. But this fucking contest. Anyways, zdaj. No, vprašanje za Branko, da še nam. Luka je polis, da je partner na dobu informacijo, da si parjal, da je eden parjal v zlorabo otrok na tvoji kmetiji. No, ko, a je to res? Ja, mislim, malo sem kordežo, ja sam. Mislim, da men to ne videl, ali. Kot smo bitli, da je on dobu mutal, če je STD. Ja. Aha, lahko ne te slike. Te pa ne, ok, te pa ne bo, to bo pa blurana. Mislim, mislim, se, naslednje vprašanje. Okay, to treba blurati. Ja, naslednje vprašanje je bilo, a nisi ti edin otrok na kmetiji, a slučajen tebe zlorablja kordi, sam je že kar, ja, je že kar sam priznal, tukaj ni tkaj velik. Ja, tu sem že vse. Sam je čist mal rekel, tak da to ne bi smel biti prevelik problem. Maybe se pa logal. Ja, sem ima mehlega, zato je pa malo. Nobenih osebnih informacij. Okay. Ja, ja. Ja, vprašanje za Jaka. Uh-huh. A si bil ti prisiljen priti na to epizodo danes? Prisiljen? Ja, drugač, dost, ne. Prejšnji dan sem z pištolo prišel obiskati, ne. Pa rekel, lej. A ja, bom, ok, prišel me sam obiskati, pa me lepo prosil, da pridem na to epizodo. Ja, dat smo rajke, ja, ali po te prosil s pištole na glavu. Ja, pa seveda, Mercator tam je pomagal s temu. A ja, plačil. Fucking vic, kak leti senice je. Se bom pomatej način. Ne, znajem, če hočem. Oh, fuck. Se pravi, te actually ni prsilo, da prideš. Te Branko ni prsilo. Ne, ne, Branko sploh mi ni umenil, da ima on to dan. No, kaj sem jaz prišel, ne, sem videl nekaj malo se spišel, se me zanima, te Brane tepe. Tepe, ja, pš, to pa ne bi smel razkriti, ampak, ja. Je. S tem, kaj si rekel, da ne bi smel razkriti, si jih kar pač rekel ja. Ne. In, a te vsak dan tepe? Ne, vsak to drug dan. Moram imeti krek pauze vmes. Krek pauze. Enima je čik pauze, tam ima krek pauze. Svišeno. Yep. One day sober, pa naslednji dan te pa spet prehon. Ja, sej. In s kom te tepe? Ugan. Oh, ne. Oh, ne. Ne. Pač, malo stvari bi lahko rekel, kaj bi bilo slabše od tega. Ja, mislim, drugače lahko rekel child porno, ne, ali pa... Ampak... V temu pa še nismo. Bomo kmalo. V ta biznes gledam, da bi se joinal. A tepe ni otrok? Ne, ta druga, ki sem omenil. Ne, če brat tepe otrok, ti sam meni ma... Ring me up, se imaš maj telefon, ker se to hitro zmenilo. Mam jaz malo veze, ja ne? Seveda, seveda. Seveda, seveda. Ok, zdaj bom pa jaz, jaz pa Brin, mislim, Lil Muta, who cares, ni treba več fucking sensorat tega. Ni treba sensorat tega. Jaz pa Brin, malo nekaj zapovedati, nekaj zanimivo, ha? And full big news. Pravzaprav, oba mi dva sva undercover policaja. Čekala. Oba sva undercover. Fucking to je šel. Sam lival je. Sam lival je. Dobro, to šel nazaj. Dobar dan. A se ti izmikaš? Ne. Ok, no. Internet ne dela nekaj. Ja. Oba smo v resnici. To je značilno za Bohan. Ja. Značilno za ljudi, kad so guilty. V glavnem, oba, jaz in Brin, sva pravzaprav policaja pod krinka.
In s tem podcastom so resnici svoj izvabila v policijsko zasliševanje. Zaslišanje. To se meni zdi, kar se zaslišovanje. Od zdaj naprej bo. Od zdaj naprej bo. Ja, ok, a ne, v redu. Zdaj, ne vem, če tu veš, ampak Brin ima načes od Brankota kot kartoteka, pa od Brankota projekt, jaz sem pa od tebe, kar sta oba sta su, osumljenca tukaj, sem za različne stvari. Ja, en hujši kot drug. Ja, bomo povedli še, bo se mu odločila res to zapor ali ne, tak da zdaj, Brin, kar štarti. Ja, mu kar z Brian tam začel, no? Mislim. A misliš, da je bil Slavery Choice? Ja. Ja, črnci so se odločili pač, ja, hočemo biti sužni, ali ja. Ja, itak. To je sem pršel, da je v Afrika. A bi kdo rad sužnica se pač vrsta postavil, jest, jest, jest. Ne pogledaj žener noče. No, lah ne. Fuck it. Lah ne. Ok, ne, a veš, kjer ima. Mal prej, kaj jaz vam Terza noter spustil, da poje, kjem jaz s tem slikam. Terz. Hvala. Ja, kaj ne reče, zlati res. Zlati res. Pohvalit sem te hotel za vse te slike, ki so izjemne. Hvala, zdaj se te tudi. Babi dojo za naslednjič, da bi kar snimali cel chat, kar pol se dogaja, lele. Ja, sam chat daš noter, ja. Ja, pa sam ideš šole, a ne. Matej. Man, da kreg zgolj, to sem velkom. Oh, fuck off. Ali pa tale, čekaj, čekaj, čekaj. Ok, sam to bom. Se prav, Brane, a je slavery bil choice? Ja, je, ja. Je še? Se prav, ti praviš, da je Kordeš, da je Kordeš willingly tam. Da se je Kordeš strinjal, da je. Ja, ja, je ko, se nima izbire. Ja, pa se pa ni strinjal, če nima izbire. Ja, jaz sem se zagno odločil. Ja, on se za tebe ni, pa nima izbire, pizda. Ja, on ja pa on tako ne deluje to. Jaz sem izbira, če on moj sužen, ali ne? Ja. Jaz se ni on zbiral, se sti. Ja, vem, si. Slever je bil moj choice. Brin, ti kar naprej, Petra, še se ne bi na tem ustal prej, kot kaj še FBI pride kam. Dobar, da je grubim. To je tale, da je ja. Zih poslušal se. Ja, sej, FBI, tepa. No ja, naslijen topic. Human trafficking. Kaj že slišal za to, Brane? In pa si misliš o tem? Ja, mislim, ali ti sam hoče pražiti ali ti, a ne? Kaj pa narobiš s tem? Fucking ne. Ja, ja, ja. Ti si isto. Jaz tudi, jaz tudi pridem na vrata, sosedu trka, da se fuknem to avto, pa rečem, da ga sam peljem na sprehod. Peljem fucking Uganda, fucking Bakr kapat. Če bi to meni rekel za jaka, meni bilo fajan, a ne? Se prav, ti se strinjal, če bi jaz pršel z avtom v Bohin, pa pobral Kordeža, pa ga predal nekmu fucking lordu tam v Ugandu, da mu fucking Bakr koplje. Če mi daš 10% od Ferrari, ki ga boš dobro, le, ja. Jaz rečem, pa če rečejo ena salama z Mercatorja. Hashtag. Pa da bi še štruca kruha zraven. Jaz še slipaj ne bi par žemel zraven. To bi ja, češ, ja. A ti hočeš, da greš v fucking Uganda? Jaz hočem, jaz upam, da grem stran od Braneta. Ja, koliko, se pravi, bi raj Bakr nabiral, kot da bi bil pri Brankotu. Ja, bolj kot od njega pipih holdem. Ojoj. Brin, peti naprej, sam mislim, da sem se že kar odločil, a je Brane kriv ali ni? Peti naprej. Ta je ful kontroverzija zelo naslednja. A ananas pa še na pico. Okej. Okay. Sam tih je bil. Sam tih je bil. Vaj, da si bilo odgovor na to. Povej. Ne. Hvala Bogu.
Hvala Bogu. Prozan. Oh, tolik blizu sem bil, če bi ti rekel to, ja, bi leto direkt v zapor. Pač kar, ma ne v zapor, umočil bi te. Death throw, instantly executed. Ja, tako ja, instantly. Na mestu bi te fenta. Oh, hvala Bogu. Oh, fucking. Ah, malo bi pa čas se spremati te pikčeri. Ah, malo bi pa čas se spremati te pikčeri, prosim, hvala. Bueno, adios, fucking ho. Kakšen razmer je bil s Topičem, tvoj razmer je, Bran? Aja, ja, na začetku prijatelja, pa se je pa pač malo povečal. A, jaz sem se mohel, če je dobil mutavost. Ja. No, pač, zato ne bomo provajdel slik. Ja, boljš te ne, ja. Ja. Jaz še zdaj tukaj čest šokt. Ta revelation, da ti je STD. Vstako je prizor, da nekaj novega zvem. Ja, enkrat bom šel, se je šel mrekator, pa najboljš, ja, najboljš salamo, pa tiste super štručke. Ja, in bom šel on z mrekator, je kodr imajo ful fajn vsi, vsi noter so ful fajn v mrekator in najboljš salami. V glavnem, ni važen, šel bom z mrekatorja in bom pomagam tak, keš na ulica tam temačna, fucking temna. V moment sem posilil tam, bom še jaz mutal vrat, to se že bojim. Merkato, to je navaren, to je navaren. Ja, ja. Ja, potka si ti po svojo kordežo, po ko se on zdaj piše? Ja, kordež, po svojih... Ja. Ja, kako se kordež piše, vado imen? Kordež piše. Prejem kot kordež, a ti ne veš prejemka od osebe? Ja, tvoj prejem kot kordež, ali je meni. Kordež, je kordež. Jo, a si klesiš, ne? Ja, kako je prejem? Čako? Ko da pa je to? Ko je to? Čako bi se jaka. To pa se kordež.si. To je pa kordež.si. Zakaj to obstaja? Sem jaka kordež, študent računalništva iz Radovljice. Ukvarjam se s programiranjem spletnih, namiznih in mobilnih embedded aplikacij. Igram harmoniko in sem prostovoljni gasilec pri PGD Radovljica. Čekaj, a ti dvojno življenje živiš? Je, ja, še v angleščini, a školi še. Ej, tega nismo smeli danes videti. Študiram na fakulteti za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani. To pa ni res. Ti si še fuknu prvo letin, kva do jomin. To daj mi reki, ekspozat jebote. Ne se to... to fajn je, še v angliščin imaš. Gmail. Vse bo link in description. Ja. Oh, fuck. A imaš blizu kakšna harmonika? Drugač nimam, ne. Pista. To bo tako fajn. Pa ti najdeš kaj za špilo, mano. Ja. Anyways, kako se pa piše to, mislim, kako se piše kordež? Kordež se piše kordež, na žalost. Se pravi kordež, kordež. Ne morem preimenovati, če nisem njegov legalni ja. Potr. Aha, nisi posvojil? Ne, samo vzel sem ga. Ja, okej. Prav tista. Nisi ga posvojil, samo vzel sem ga. Oh, fuck. In kako se pa Obama pa je piše? Je, to je zgodba za naslednjič, po moja. Ne, ni za zdaj, je povej, kako se Obama piše. Vse imamo taj, tako. Ta slika. Čakam, kako se Obama piše. Jesi si pa bil to se. Bil to se je. Ko se kdo piše, ne mi povej. Obama. Obama. Ja. Michelle. Oh! Nekaj me on stola padlo. Šrauf mi je padlo stola. Ja. Only made in China. To se pa že enkrat zgodilo. Če po Mercatorju kupu ne bilo to. Zdaj, Kordeš, kako je tvoj stol? Ko smo že... A lahko pošljem sliko, čak. Bomo stol stola. Ja, prosim. Jaz tudi lahko pošljem slika od šraufa, kaj mi je iz tola podu. Tega pomali ne ravno. Anyways, a bo že Branko povedal, kako se piše Obama? Jaz ne vem, ko se piše Obama. Ja, to je velik razlog, to je zato, ker si kriv. Jaz sem kriv, zato da
da je Obama izgubil svoj prejemek. Pizda, ja, na fokus nam je za ta fucking šrauf slikat. Poglej general chat, gaming store. Ta pošte, rej. Bom post, ti pa spomnil, da ti pošlem sliko od šraufa. Anyways. Naprej. Stali. No, pa, Brane, slišiš, kdaj je bil zapor? Ne. Pa z nas odišču. Ja, za vse enkrat prvič, ne? Ja, vse enkrat prvič. Mislim si, zato da ukradeš enega iz predmerkatora je tudi prvič. A predmerkator? Za kje je vse fucking Merkator? Zato, ker so sponsor od tisti epizod. A ja. Ja, pejte na www.merkator.com pa kupte salama. Pika si jeboti, man. Fucking sorry. O ne. Ja, Merkator tudi Brane, dostavlja tih testi. Tu. Tih testi staltih med virusem. Fucking te slike. Mi prej smo bolj bezplačan se, ko promoviramo zelo Merkator. Ja, ja, Merkator prica. Jem tole jim poslovno, jaz sem tole na mojo poslovno slovo. Ker komentirajte. Pa bomo pejmo naprej. Jaka. Ja, ja. No, Brane, tole boš pa zihznal, ker vem, da se boriš za to. Naštej mi vse človekove pravice. Se je hdi, kva. Kva je to? Oj, oj. Na zadnji, ki sem prejeril, po moje, da jih ni bilo, ano? Ja. Sam, ok. 10 vprašanj je bilo za tebe, Brane, da se bi odločil, a si ti kriv, a nisi. In pač dosledno je, a si siguren, da ne zlorabljaš kordeža, ampak... In si na to že mim te smo, ja. Ja, tako da po moje si kriv. Ja, mislim, to je tvoj case, a ne, Brin, ampak po mojem... Pa mojem tukaj ni dvoma, da bo Branko šel v zapor. Koliko let bi mu ti dal? Sej bo še kasneje bo pršil, da... 69. V zapor lahko ješ sir iz Merkatorja. Ja. Aga, jaz prepričan. Ja, 100%. Ja, sam... Tvoj so zapori tudi sponsori od Merkatorja. Ja, vsi so sponsori iz Merkatorja. Vse je sponsor iz Merkatorja. Tako kar Amazon. To je šrauf, kaj pa da z mene stala je sponsor pa je Merkator. Ja, seveda. To sploh ni vprašanje. Itak ne. Anyways, ja, mreš se bohle odločiti z Brinom, a se ti guilty in pač, ja, tukaj ni neč. Ampak, ni še kanc, ni še kanc. Kad? Konec, upi se, upam, da crkneš. Pred podu, da je bilo konc, ampak, mislim, Kordeš, ti si tudi neosumljen za neki. Ja, laž je bila, da je Topič umrl zaradi korone. Enha je ubil. Ja. A nisem neč šokt. Ne, sem že povedal, itak mogo iti, prokleti idiot. Ujoj, okej. Okay. Mislim, motiv imamo že, a ne? Mogoče nam je pomaha, da se ti eden glavnih osumljencev. A res, je to je pa fajn. Ja, fajn. Se boš lahko prišel iz zapor kot Brane, pa te boš v zaporju posilil. Res. Pa Brane je že v zaporu, zdaj se imaš ti borit, da ne bi šel v zapora, ne? Drugače, jaz neč nisem naredil. Aha, ja, zdaj. To si rečeš. Šok. Ja. Neč nisem naredil. Prvo vprašanje. A si ubil Topiča? Negativno. Jaz samo kukam meth. Ja, tudi zaradi teh lahreš v zapora, ne? Ja, se ga ne, se zahecam. Ja. To je bilo tam še, ko ja, sem Branko te posiljiš. A se ne, se se hecam. Jaz ja. Nega, te tu mirsu. Ja, in zakaj ne mrsim spizdit tisti z te kmetije? Zato, ker na Carter.com ima sponsor na tem. Na kmetije. Carter.com. Tiho. Carter.si, by the way. Ma te spizda, te slike. Kordeš. Kordeš, ko ne kukam F. Anyways, kakšen je bil pa toj odnos s Topičem prej, kot je umrl? Ma drugač kar v redu, a ne, sam itak. V redu, fante.
V redu, jaz sem itak je bil bolj idiot, pa je bolj heroin delal, jaz v tega nisem ankor šel, ne? Jaz sem stikal to meth. Se pravi, ti rekel... No, jaz nisem stikal to meth. Pač sama sebe jebeš. Ne. Se pravi, ti praviš, da ti nisi, perkotropika si pizda, da ti domov. Se pravi, ti praviš, da ne bi hotel pit topiča. Seveda, da ne znam, kaj bi bil kaba, kje pa moj motiv? Naslednje vprašanje. Ananas na pici, ali ne? A je to sploh vprašanje? Čakam odgovor. Ja, je. En pravilno odgovor je. Bi te vprašal? Ne. Ok. Ja, ponosen sem. Zdaj. Kaj pa salame na pici? Ja, ne. Odvisno kakšne. Ja, če smirkotor je dobro, če ne pa ne? Ja, seveda. Pa če isto salamo Mercatorju, pa dajem fucking Lidlu. To je taka razlika. Če v Lidla, če je še zaprta, pa jo bom notor v hladilniku, jaz že bruham, pridem v kuhno. Če od Mercatorja, come on. Ok. Garanti. Okay. Men, tak, jaz nečem pritem kolo bohin. Jaz poročam, da je ta epizod, da bo probably demonetizer. Ja, pa, se nebena ni monetizena, s tim utav. Ja. Pa HR strik, ja, pa probably copyright strike na zaradi vseh teh slik. Merkator je pa slik, ja, tudi ja pizda. Who cares? Anyways, zdaj, če spomniš Topiče epizode, je Topič ja, rekel, da me je en ukradl radiator. Vse smo slušal, ne? Ja, seveda. Zdaj, nekaj nismo povedali. Na kamerah kaže, da si mu ukradl radiator ti. No, to mora biti pa v kamerah nekaj narobe, mislim. A ti pošljem posnetek? Ne. Jaz sem ti znam drugač bil prnemo. Ja, še lažje, da bi ukradl radiator, če bi že tam. Ja, poslušno, da lahko razložim, no, mislim, ne v mojo besedo skak. Čakam. Jaz sem bil tam, jaz nisem delal meta, on pa ni delal heroina. A ne, ampak pa je jaz pridem tam, a ne, pa nič nisem naredil, a ne. Mogoče sem imel nove radiatorje, sam jaz jih nisem ukradil, ne spomnim se. Ej, čisto. Those fucks have deflated my horse. Can't have shit in Detroit, a? A ne rekel, da je v Detroitu zgubil radiator? In ti si bil zraven? Ja, sam se sem jaz nič nisem vedel, da kaj ukradil, se sem že povedal. Jeste, bel tako rjamem. Ok, Topič je bil morjen 4.12.2020 ob 11. zvečer. Kot si bil takrat? Kaj si takrat počel? Čak, 4.12.2020. Ja, 11. zvečer. Štečvrti, to se sploh še zgodili, ti prokleti idiot. A kjer si ti od tist? 20. Ja. Kaj si tam? 20. april, prvi ta prej mesec stal ti od tist. Fak, ja. Se sta bila Amerik takrat, se sta bila Amerik takrat, ameriški standard. Detroit. Ja, jaz sem bohin, spis, da miš, da razumem angliški. Pa če si rekel, da si bil zraven takrat, v Detroitu, ja. Se v Detroit ni ja. Tam na fucking jesenicah. Ja, vem, da ni. Ja. Je pa plisno. Ja, sad, lej, jaz si bil z demo, ne? Pa ja. Sem se pa zbudil doma. Ja. Ti si meri bel čudo, na enom gerita ne mora. Takrat si bil ti v Detroitu. Prej si rekel, da si bil zraben. Ja, si se bil zraben, sa potem. Je, če bi v Detroitu pa na katerikoli fucking kalendar, karkoli bi videl, da je pisalo 4.20. Ja. Ja, what the fuck? Takrat nisi bil bohinu. Ja, sam sem bil doma. Ja, ste doma v fucking Detroitu. Ja, v Detroitu sem bil z njim. Pa sem se pa zgodil doma. Jaz si fucking godom. Se pravi, kaj si počel? 20. april, točno 11. zvečer. Radiator jaz sem inštaliral. Doma. A statistika, statistika si ho hrada Topiču? Ne, kupil sem jih. Ja, kupil od Topiča. Sem naran. Ja, od Topiča sem jih kupil, ja. Se pravi, se Topič laže. Da mu jedno ukradu radiator. Se pravi, si mu lep, ti je lep predal radiator. Jaz sem kupil radiator, samo on je itak tak ali noba, jih ni hotel izmontirati, sem jih mogel jaz sam.
Boljš, daj, čekajte, snap map, majka. Ne vem, če hočem. A ja, v Detroitu si provujem, sigurno, če. Sto nam čekal snap mapa. Anyways, bom jaz ter zadovoljno, da ne povej, kaj si mislil na to, če ti verjame. Ters. Ja. Da. A se laže, je res? Ko ideš, ja, ne. Ja, jaz se da varim. Zelo sumljen, se ja, ne, ja, ne, ja, ne. Ja, ne, ja, ne. Ok, ne laže. Ok, pet nazaj v quiet zone. Anyways, ok, zdaj imam par vprašanj, prašite, vedem koliko se je pazno topiča. Kjera salamo, mislim, kjera salamo se je topiča najbolj zdela? Pršut. Is? Is Evrošpina. Ok, to viš, ja. Kjera salamo se pa tep najbolj zdi? Merkatorjeva ogrska. Ok, jaz ti imam... Jaz imam motiv, jaz se tudi strinjam, ampak imam motiv za umor, pa mojim se skriha. Kot kjera salama je boljši, niste film, da. Kje se je pa topič šolal? Kje se je šolal? Ja. Taj pa bolj težko, jaz njega poznam let, dva let nazaj, ne pa dovanc. Ja, no, se dve let nazaj se je še šolal. Ja, sem, pač jaz takrat ga še nisem pozdravljen, ne pos, pa to, ono, se veš, po tvoj mislim, a ne mislim, se veš. Vez. Kot se pa ti šolal? Yes, jaz sem se šolal na... Nisem se šolal. Ja, ja, no. Mislim. Se nis mohol, če te okrad obrane. Ja, jaz mislim dovolj, da bi te kolo vprašal. Dej, mer ste pikčeran, kaj tem fucking... Jaz tim tu naredil. Danc. Ja, bom dom obrane delal skozi. Ja. Pa moj ima tak, pa moj ima... Akrobacijska. Akrobotika, ja. Anyways, na posnetku varnostne kamere, kodr je bil bit topična ulica, ne, tist, ko ga obije, je pravzaprav eden z maska, ima črna tak kot pullover, SpongeBob kopalke pa bele krokse. A imaš ti črno masko, črn pullover, SpongeBob kopalke pa bele krokse? Jaz ve, kdo je bil drgač, lahko tako je zdaj povem. Vprašanje je bilo, a imaš te stvari? Tekaši 6ix9ine. Ja. Too much. Ne, to pa ne more biti res. Ne bi ga fotri fintal. Ej, jaz sad povem, on je edin, ki je tukaj zabit, da krok se še dosel 2020, pa tukaj je dosti childish, da ima čez SpongeBob. Za krok se tem fuknu, če še enkrat in celo taš krok se hreš ven. Sorry, ati. Wait, what? I plot twist, da sem jaz tvoj folder, pa je Branko od mene to ukradil. Brane. Ja, jaz ne vem, odkaj da ga sem ukradil, jaz sem ga samo vzel. Se jaz tvojim. Lahko sam nekaj povem jaz, lahko povem. Na to noč se, jaz sem to uživo videl, kako je bil on umorjen. Vega je prišel fotr, pa, dva šota. Jaz sem pa začel laufat, a ne. Z radiota. Pa sem mogel še z ugrajo zlezt, a ne. Sam zdi bila težpičasta, pa sem z jajca preboh. Ok, pa razloš mi tak, tisto večer. Od začetka do konca. Se pravi, jaz lih inštaliram moje radiatorje. Pa me pa un kretin kliče, da prid greva enega spit, a ne. Pa jaz seveda, ko sem bil hinc, tu ne moraš reči, kar ne, a ne. Pa jaz grem lepo. Dol do puba, a ne? Mercator.pub. Mercator.pub, ja. Pa ene dva zlijeva. Pa mi bo ven stopo, jaz bom šel dam, a ne? Seveda z avtom, a ne? Če spijem, moraš iti z avtom. On pa da všel peš, kaj je dio. In pa jaz vidim, težkaši 6ix9ine. Ukulovinka, snajper, pa, dva šota. Šlok pade, jaz pa začnem na avt. Okej. Pač, tu je zmeri bel čuden, z minuta v minuta je bel čuden, ta. Anyways, a imaš rad poli salama ti, Kordeš? Absolutno, zanač. Zdaj pa še en plot twist. Topič pravzaprav ni bil streljen, no in kaj ti praviš. Topič je umoril tak, da mu jeden dal poli noter v sandvič. In pa se za strupo kaj pojedil. Topič je rekel, da ne mora polija. Rekel je, da ne mora polija. In na posledku vidimo ena, sem ga že opisal, kakšne zledal. Topič spita na pločniku, pride
tamo polju sendvič, zapre sendvič in gre naprej. Topic se zbudi, se veš pol sendviča poje, kaj ločen in sem pade med lamrtu. Polje je bilo. Jaz se jaz, seveda, daj, posluš, posluš. Kukor sem že rekel, dva sem spil, lahko da sem narobe videl. Narobe videl fucking te koši, jako stril topiče, ja? Mislim, vse se čist, drugač boli pa Glock 18 sta drugač čista stvar, če tako poveš. Jaz bi tudi imel, jaz bi tudi red tuk pijan, da vidim, ker te koši je kaj na ustrelim tam. Oh, sam te kaši dve leti v zaporu že dobil. Sam ne vijel, koga je ustrelil, tako da, no ne ustrelil. Za strup, a ne, je, ampak jaz sem vse povedal, a ne, tako da. Se pravi, ja, na isti način, da bi ti, na edini način, da bi ti vedel, da topič. Na mora polja, bi bil, če bi ga prepoznal. Zdaj, pri Branku tu, on se je kar sam metal, tako to je že kar rekel, da je. Za tebe pa actually, ne vem, dej, poješ še ti malo prid, me prav zanima, kaj ti misliš na to. A je kriv, a ni kriv? A Branko? Težka. Ne, ti. A če sem jaz kriv? Ja. Jaz nisem kriv. Lej, ti si rekel, da edinom ga je dolg caj že pozlov, da vhka spoli se lamo, ali za strupenga. Dve leti dosti. No, vidiš, koga je pa najdel poznal? Svojega fotra. Kdo je od njega fotr? No, fotr je po zaporu. Te kaže z X9. Izvoli. Moja evidenca. Sam več je. Ja, tudi bi jaz rekel, da bi mogel kdo drug, kar še malo bolj neutralen odločil. Ders. To, ne, fuck ders. Ders boj. Tuk da I'm calling in... Koha? Oh. Jedinga, ki ga poznam, ki vem, da bo res. Ja. Neutralno se odločil njemu. Problem je, ki najem, če je online. Sam. O, oh, ok, prši je, prši je, prši je, prši je. Prši je, prši je, prši je. Ja, zdaj smo se odločili, da moramo enega, ki je neutralen, odločaj, kot da škriva ni. In bo on zdaj odločil. Dobar dan. Dobar dan. Ok. No, ja, kar poje, gledam. Ne, ti dej, ti dej, ti dej. Ok, ja, zdaj se moraš čutiti, če je Kordeš kriv, a ne? A moram biti živčan? Ja. Ok, a je Kordeš kriv, a ne? Za? Ja, povej mu backstory. Ja, dej. Ni backstory, a je kriv, a ne? Je backstory, je backstory. Ravam backstory. Nimamo cajt. Povej. Ja, je cajt. Dej pa ti Kordeš. Ti si je hlavno okay, se prav, oni mi akjuzajo, a ne? Ja. Da sem jaz Mateja. Kordeš ni kriv! Izvolite. Evo, nasveden je lep dan. Ni še. Pizda. Je neče imaš kaj za reči, ti Kordeš, če ne bo ganc. Jan Ubla, ne Unka je slaben, Unka je retardiran. Ja, tak ja. Downy. Kordeš, imaš kaj za reči, če ne bomo zaključil. Jaz hočem sam reči. Hvala, da ste me imeli na takmu dobarmu podcastu. Ej, z veseljem.